Tokratne dopoldanske delavnice so bile namenjene obnovljivim virom energije in možnostim njihovega izkoriščanja. Obnovljivi viri energije so tisti, pač, ki so v naravi prisotni, se pravi, že poznate fotovoltaiko, ko uporabljamo sonce kot obnovljivi vir, vetrnice, ko uporabljamo veter. Danes govorimo v širšem spektru, se pravi, tudi o vodah, no tudi dobro poznamo. Seveda tudi omenjamo biomaso, geotermalno ali pa odpadke, ne, kot obnovljivi viri. Obnovljivi viri energije so tisti, ki se obnavljajo v naravi. S koriščanjem naravnih procesov pa naj bi bili vplivi na naravo minimalni, pridobili pa bi energijo. Kljub temu pa bo za učinkovito koriščenje obnovljivih virov treba še veliko razvoja. Razvoj je v bistvu na prvi stopnji, rečemo temu, se pravi, pred nami je še velika pot, da bomo res obnovljive viri koristili, tako kot se že o njih veliko govori. Tako da danes hočemo te obnovljive vire predstaviti, pa povedati pravo zgodbo, se pravi, da je pri obnovljivih virih zelo pomembno vedeti, da niso zanesljivi, da bi se v bistvu naš modern način življenja moral njim prilagajati, da bi bili za nas resnično uporabni. Poleg tega pa hočemo načeti to zgodba, da bojo uporabni takrat, ko se bo dobro razvila akumulacija energije, ki do zdaj pač je še v prvi fazi razvoja. Ne? Zato so se na tokratni delavnici osredotočili na vodik in gorivne celice. Vodik je neka oblika shranjevanja viška električne energije, se pravi, z elektrolizo vodik proizvedemo in kasneje, ko to potrebujemo, z vodikom v gorivni celici nazaj proizvedemo elektriko po naših potrebah. Tako da je vodik neka oblika shranjevanja električne energije. Ne, bazira na tem, da v bistvu mi z obnovljivih virov proizvedemo vodik, ki ga lahko shranjujemo, seveda, in recimo, ko ni sonca, ko ni vetra, ko ni dovolj vode, v tistem primeru ta vodik koristimo za elektriko, ko jo potrebujemo. Ne? To je naše vodilo danes na teh delavnicah. Obiskovalci delavnice so spoznali makete, s katerimi so lahko opazovali prenos energije. Kjer v bistvu uporabimo obnovljivi vir svetlobo, se pravi s fotovoltaiko, v elektrolizem malem aparatu proizvedemo vodik. Ta vodik pa potem gorivna celica uporabi za neko delovanje. Zdaj v tem primeru vrtimo pač nek motorček, tam se vidi, ne, kako se vetrnica vrti. Ker delavnice potekajo v zaprtem prostoru, so morali pogoje za praktični prikaz ustvariti kar sami. Simulirali bomo sonce, hvala Bogu, sonce se da tudi simulirati. Z lučmi, kot vidite tukaj za mizo, že so v bistvu prižgane umetne luči, ne, ki povzročajo procese elektrolize in ustvarjamo trenutno vodik, ki bo poganjal kasneje elektromotor. Tukaj smo si ustvarili v bistvu naravne pogoje, veter pa seveda simuliramo s pomočjo starih dobrih ventilatorjev. Tokrat na delavnicah nismo srečali le družin z otroki, ampak tudi skupino starejših obiskovalcev iz vrst Društva upokojencev in Društva invalidov. Sama ne vem zakaj, ampak to nam je bilo, se mi je zdelo, da bi bilo to zanimivo, ker za nas starejše, ko nismo bili s tem seznanjeni v mladosti, ne? Ampak mislim, da tu so to te naprave in vse to, da bi se seznanili, koliko se elektrika ta proizvaja in vse tako naprej. Ja, v tej se so dobri, saj, ker pač mi pravzaprav v teh letih nimamo glih toliko znanja o tem, mi samo znamo prežgati ljučko, pa kaj več, pa že ne veš, odkud prihaja, ne. Tako da to je zelo dobro, da človek vidi, kako se elektrika, ja, to bomo znali bolj ceniti, ker je to veliko truda noter, vloženega. Zelo pozitivno. Moram reči, da mi je prejšnji predavatelj, ki je tudi sam upravljal dela v jedrski elektrarni Krško, katere sem sam peljal izlet prav v elektrarno, bil prav pozoren na njegovo predavanje, ki ga je predaval. Všeč mi je bilo na vprašanja, ki smo jih postavil s hladilnim sistemom in pa z gorivom, ker mi ni bilo takrat vse jasno ali pa nisem takrat pozorno poslušal. Zdaj pa mi to popolnoma drugače zgleda, zakaj. Odšli so strahovi jedrske energije, tisti, ki nas tudi žalostno, moram reči, mediji včasih naredijo. Ne? Niso pa strokovno to podkovani, ti ljudje, ki to poznajo, pa poznajo drugače in ti vnesejo potem tisto pozitivno energijo, kar je tudi ta naša najcenejša energija. Zelo pozitivno. Izvedeli smo tudi, da so starejši pogosti obiskovalci sveta energije. Velik skupino pokojnice imamo in lahko rečemo, da so med najbolj hvaležnimi skupinami, predvsem zaradi svojih izkušenj bogatih, pa tudi modrosti, tudi kritičnega odnosa do medijev, kajti znajo
zelo dobro brati, natančno brati in premišljevati o tem, v bistvu, kaj preberijo. In zaradi tega smo se danes odločili tudi, da te skupini, ki je prišla k nam na obisk, predstavimo tudi tole temo. Če je bilo dopoldne namenjeno obnovljivim virom energije, pa so se v popoldanskih urah obiskovalci lahko spoznali z radioaktivnostjo, ki je postala že stalnica sobotnih delavnic v svetu energije.